recordarsi da un caso in vašo zaštito to zaštita je proti piratskim stvarim oziroma korporacijam, potem pizderijam, čeprav v Sloveniji še to ni tako pač v Sloveniji še to popularno, kot v Ameriki, da iščejo, ampak vseeno za vašo varnost gre. Pač gremo na spletno stran, čim prema internet, gremo na spletno stran peerblog.com in kliknemo downloads. Zlote si tole verzije, če nimate Windows 7, če pa že imate Windows 7, pa si razlogite tole verzijo, ki nam reša. Čeprav je še beta release, ampak ima veze. Da si zlote si inštalirate in tako dalje. Se potem med inštalacijo inštalirali, bo vam bo nekaj vprašal, kjer boste poklukali, poklukite čisto vse razen HTTP pustite pri miru. Če boste to vklopili, potem vam ne bo internet delu, oziroma če boste brknili, internet ne bo delu. Ker se program za ženega ima takole od spodi. Zdaj, kot vidite, ni nič na dela. Dokler, na primer, ne zlodate kaj z tutoretom ali pa kaj podobnega in samo odprl sem ga že in gledajte. Že blokira in ne mislim, da so to kakšni naslovi za lodenje, ampak to so te korporacije glupe, kjer iščejo kdo loda, kjer loda kdo te piratske stvari pa to. Tako da vam priporočam, da imate ta program gor. Je dober program, tako da pač le tele programe si poklukite, ko bote inštalirali in potem, ko se vam ta program bo še odprl, da se vse poklukal. In ja, to je bilo to, pač le, kot vidite, je zelo veliko, jih je že najdel, da jih blokira in jih še zelo veliko bo najdel kasnej, tako da za vaša varnost se gre, tako da se bolj zvisi inštalirate in to je to. Če želite še kaj, da vas naučim ali pokažem, pišite, rište, kar želite.